mi sicer ne vidimo težave, da se vozil ne bi dalo popraviti. Ne? Dejansko je vse popravljivo, ampak na drugi strani obstaja vprašanja, po kakšni ceni. Ali je sploh smiselno in kaj ni smiselno. Recimo z javnimi dražbami se pa bojimo, da se spodbuja v bistvu trgovina teh vozil na neprimeren način, saj je zunaj kar nekaj autoserviserjev, ki vidijo v teh vozilih veliko priložnost, predvsem v tem, da jih pač popravijo na šibek način, se morda niti